Pozdravljeni v Minutah za kulturo. Tokrat naj bomo posvetili novi biografski monografiji, ki jo je izdala celjska Mohorjeva družba. Knjiga Hočem postati pevka je portret koncertne pevke, altistke Marije Vitenc-Samec. Napisala jo je doktorica Tina Bohak. V sredo pa so jo celjskim bralcem predstavili na posebnem večeru v prisotnosti tako avtorice kot portretiranke. Marija Vitenc-Samec, o kateri govori novo izdana monografija celjske Mohorjeve družbe, je svojim glasom in koncertnim nastopanjem tako v Sloveniji kot v tujini močno zaznamovala drugo polovico 20. stoletja. Kot je zapisano v predgovoru k knjigi, je najizrazitejša in najprodornejša koncertna poustvarjalka omenjenega obdobja. Zato ne čudi, da je avtorica Tina Bohak skušala s knjigo poglobljeno in celovito predstaviti njeno življenje in delo. Z gospo Marijo Vitenc sva se spoznali februarja 2012, ko sem jo prvič obiskala na njenem domu in sicer ravno zaradi tega, ker je bila ona najljubša učenka eminentnega basista Julija Beteta, o katerem sem pripravljala leta 2012 najprej diplomsko nalogo, potem sem kasneje tudi na temo Julija Beteta oziroma njegove pevske šole tudi doktorirala leta 2013, tako da sva z gospo Marijo nekako skozi to celotno obdobje spletli eno zelo prijateljsko vez in nekako me z svojo energijo in izjemnim temperamentom navdahnila do te mere, da je pač nastala tudi zamisel o pripravi monografije o njej. Naslov knjige Želim postati pevka ni naključje. Prav to željo je Marija Vitenc-Samec uporabila v osnovnošolskem spisu. Glasba je bila namreč položena v zibelko. Jaz sem kar vedela, da bom to, ker sem imela v septu. Torej se pravi, jaz sem imela dušo umetnosti, ki mi jo je moj očka pravzaprav vzgajal in on je bil moj mentor, on je bil pisatelj Vinko Vitenc, ki me je praktično zelo k umetnosti, posebno pa petju, sam je tudi klavir igral, ne, pa citre, navajal in vzgajal. To je prihajal iz otroštva. Pripravljanje tako obsežne knjige je velik zalogaj. Gospa Marija je zelo posebna oseba, zelo unikatna, izžareva eno izjemno energijo. Moram reči, da sem se v vseh teh letih izjemno veliko naučila od nje. Vedno je bila polna zgodb in kljub temu, da je stara 85 let, je izjemno vitalna, zelo srčna oseba in predvsem ima izjemno dušo. Pričujoča knjiga je razdeljena na tri osrednja poglavja, ki na poglobljen in sistematičen način predstavljajo pevkino življenjsko in umetniško pot. V prvem delu je predstavljena njena življenjska pot z vsemi bistvenimi prelomnicami, tako zasebno kot tudi profesionalno, potem v drugem delu se osredotočam na njen koncertni repertoar ter študij samospevov, kako se je ona sploh lotevala študija samospevov. V tretjem delu so pa predstavljeni njeni posnetki na nosilcih zvoka in pa tudi arhivski posnetki ter vsa snemanja, ki jih je ona tekom kariere imela izjemno veliko. Marija Vitenc-Samec sicer priznava, da nad idejo o izdaji portretne monografije najprej ni bila najbolj navdušena, a je zdaj na njo ponosna. Ta prve jaz nisem nič sodelovala, jaz sem bila proti tem. Poj pa moja hčerka, Vanja, rekla, ja mami pa vnučka, je rekla, pa mami, babi, dej ti to, zakaj pa, poglej, ker moj mož je zelo velik materijala tega, pa teh, kako bi rekla, vseh mojih kritik, vsega, imam 4 fascikle doma, je vse to zbiral in materijala je bilo ogromno. Doktor Bohakova je imela krasno to, že, kako bi rekla, pripravljeno veliko in so me nagovorili, da sem potem prisala, da se bi to naredil in danes sem zelo ponosna. Bralca bo pritegnila nekako v prvi vrsti sem naslovnica, kjer gospa Marija kot najstnica, torej 15-letna punca, izžareva svojimi očmi in navdihuje bralca, da knjigo vzame v roko. Potem pa seveda vsebina, v kateri je ena zgodba, vzporedno teče druga zgodba z fotografijami, ki so izjemno bogate. Tukaj posebej izpostavljam studio Marinšek, Marko in Peter, ki sta izjemno oblikovala celoto, ter tretja zgodba tukaj pa so v prilogah vsi sistematično
različni popisi njenega koncertnega poustvarjanja, njenih posnetkov in pa seveda tudi vseh njenih televizijskih in radijskih snemanj. Poleg nastopov na koncertih je veliko snemala tudi v radijskih in televizijskih studijih, izšlo je kar nekaj njenih plošč in kaset. Ob upokojitvi leta 1990 je poskrbela, da so njenemu učitelju, sicer priznanemu basistu in pevskemu pedagogu Juliju Betetu, pred stavbo Ljubljanske opere postavili doprsni spomenik. Iz svojega življenja pa se spominja prenekaterih zanimivih trenutkov. Nekateri so opisani tudi v monografiji. Teh anekdot je bilo kar nekaj takih. Takih, kako bi rekla, smešnih. Recimo, kaj je bilo? Toni Nanut, to je bil na akademiji moj kolega, ne? Je tudi bil zborovodja zbora Vodopivc. Kot študenti smo to bili in smo hodili po Primorski. In enkrat smo tu šli, pa je bil še Srebotnak zraven, pa tako. Pa sva mi dva imela na programu za mladino Carmen od Bizeja. In on seveda temperamentno igra vse. Poslušajte, se je to v knjigi opisano, je doktor Bohakova not napisala. Njega nikjer več ni bilo. Sred akordov je zginu, je padel dol od spod, ker je bil tam tist sufler, tista odprtina, ki je bila izgleda preslabo. In on mi je dol padel, potem pa jaz gledam, ja to nikje si, pridem ke, je bil zvito nogo in skozi to smo mladinski koncert zaključili. Knjiga, ki je priložena še zgoščenka, na kateri je odpela 20 pesmi, je že na voljo v Mohorjevi knjigarni.